Laesnim, Sheozarla Sini. Me ozrla po domu. Dokler ni stopila na ladjo. Ali koma je veslo udarilo in so se napela jadra, je lepa vida vskriknila od bolečine. Kri je planila iz srca v oči. Ladja je plavala, proti soncu plavala, morje je prepevalo. Lepa vida, ni slišala morja, ni videla sonca. Na njeno srce je trkalo. Prosilo je pred turmi njenega srca. On po morju hodi. Tebe išče. Tebe išče. In se britko joka. Tudi jaz bi romal križem po svetu. Ali briskal bi. Izlučil luč. In da bi se vrnil, bi bil bogat. Kaj bi z bogatstvom? Porušil bi te črne zidove, ki se jih strup in žalost držita. Kje si jo našel? Kje si jo videl? Povej, da pojdem sam. Tako bi se na pragu vrnil, kakor sem se vrnil jaz. Luči, luči, toliko te strašne luči, da mi je plesalo pred očmi. Ali pa se mi je sanjalo. Sanje ali resničnost, minilo je. In prav je, da je minilo. Ljubezen, vzdihovanje, cmeravost, lepe besede, mili pogledi, kaj še? Pojdeš v deveto deželo. Jaz pojdem s teboj. Zahvaljen za to verno ljubezen. Lahko noč, bratje. Za dano ljubezni ostajam med vami. Kakor sem bila med vami v paradižu samom. Vida! Milost Božja! Svet se je zavrtil v kolobarju. Ali se je godilo nocoj, ali se je godilo pred zdavnimi leti. Vrnilo se je, kakor je bilo. Odeni se in lepo zasanjaj. Lahko noč, nič se ne boj. In če se vzbudiš in ti bo groza, me pokliči. Ne videl tot. Glej, na koleni, kakor svetnica usmiljena. Z Bogom, moj srčno dragi, najdražji. Kada ti bo hudo po meni, bom vsa pri tebi. Z ustnicami ti bom solze brisala. Z roko ti bom lase gladila. Z gorko ljubeznijo ti bom srce tolažila. Ali veš, kaj je sreča? Ni duh vijolic, ni sladek smehljaj, niso vesele brezskrbne oči. Sreča je kakor groznica, je kakor klic smrti. Čisto bližnje, ki gleda človeku naravnost v obraz. In ne boji se, tudi on je gledal v obraz. Se smeje in trepeče. Se spominješ, kako veselo smo se včasih po Dunaju potepali v soli po dolgo noč do jutra. Ženske niso bile čednostne. Kaj bi s čednostjo o polnoči? Ali bile so prijetne in prijazne? Zakaj me gledaš tako temno? Čisto kalne so tvoje oči. Daj mi roko, bodi prijazen, govoriva pametno in veselo, kakor včasih na kolovozu, ko še ni bilo hrepenenja. Sej je res morda nespameten ta moj smeh, celo pregrešen je morda, kakor da bi se smejala v mrtvašnici. Ali kdo bi se prerekal z voljo Božjo? Drugim je dano vzdihovanje, meni smeh. Vida, gledaš me tiho in tuje, kakor od onkraj življenja. Če bi te ne ljubil, bi se te bal. Še nocoj boš vedel, da so bile puste in težke sanje. In ustrepetal boš ob spominu. Komaj si ugledal spomladansko sonce, so že svetlejše tvoje oči. So lica že toplejša, prej tako bleda. Ali bi šla po duhovnika? Koga sem žalil, mati? Bog ti bo usmiljen zaradi trpljenja.